Zgodba je zanimiva in čeprav ste jo morda že slišali, velja ponovno spomniti, kako so se prepletle poti organizacij, katerih temeljna usmeritev je delo z mladimi. Pred 4 leti so z Debelega rtiča Nogometno zvezo Slovenije zaprosili za nekaj starih žog, s katerimi bi otrokom popestrili počitnice. Naša krovna nogometna organizacija je v prošnji videla idejo za nadgradnjo svojega poslanstva in na Debelem rtiču zgradila igrišče z umetno travo. Tako je postalo eno od srednjih prizorišč popestritve počitnikovanj, drugo leto zapored tudi z organizirano nogometno vadbo pod vodstvom trenerjev. Gre za zelo konkreten in dober namen. Gre za otroke, ki nimajo tega privilegija, si lahko privoščijo nogomet vsak dan. Sorodni organizaciji skušata zapolniti prostor in čas ljudi, ki ga ne zapolni država, niti ne posamezna družina, športna zveza ima svoje naloge in naše so zelo podobne. Ko sta pred 3 leti združili moči, se je izkazalo, da so bili to pravzaprav temelji zgodbe, ki raste. Njeno osnovno vodilo seveda ostaja nogomet. Otroci so različnih starosti, od 6 let pa vse do 14-15 letnikov. Trenirajo tako punčke kot fantje. Istočasno vadijo in mlajši in starejši in je to prav lepo videti. Tekem ni nobenih, tudi rezultat med samim treningom nikoli ne štejemo. Probamo se učiti nogometa in tekmovalnost je vsekakor drugega pomena. Seveda pa ni nobenega dvoma, da se lahko tudi skozi igro utrne kakšna iskrica, ki pozneje preraste v resno ukvarjanje z nogometom. Sodelovanje z Nogometno zvezo Slovenije so na Debelem rtiču sicer letos nadgradili tudi z uspešno prijavo na UEFIN razpis. In dobili 50.000 € iz UEFINega sklada za otroke. Prav vsak evro bo seveda namenjen otrokom oziroma za nove nepozabne počitnice. Del sredstev bo definitivno namenjen posodobitvi tega igrišča oziroma dodatni opremi. Del sredstev pa bo namenjen športnim treningom deprivilegiranih otrok. Njihova življenjska zgodba je tudi vodilo za plemenito akcijo slovenskih sodnikov, ki so s prostovoljnimi donacijami svojih članov počitnice na Debelem rtiču omogočili 9 mladostnikom. In smo zelo veseli, ko pridemo sem, ko vidimo, kako otroci uživajo, ker vemo, da so šla sredstva za dober namen. Ob dobrodelni noti je svoja vrstna nagrada pogled na zadovoljne obraze nadebudnih nogometašov in nogometašic, ki so jim polepšali poletje. Sami ne zbiramo otrok, izbiro samo prepustimo zdravilišču samem, ker jim popolnoma zaupamo, zelo dobro sodelujemo. Skozi 7 tedenskih terminov so bili otroški dopustniki vpeti v nogometne ulice in prav vsi doma odnašajo prijetne spomine na igro žogo, ki le redke pusti ravnodušne. Je zabaven, se tako tudi družim s prijatelji. Kaj je najbolj lepo pri nogometu? Da vrcamo žogo, pa da je fajn, ne vem, da streljamo na gol. Zaokrožena je torej še ena odmevna nogometna zgodba o uspehu. Njeno razsežnost in poslanstvo so prepoznali tudi pri UEFI in projektu namenili nagrado njihove fundacije za otroke. Oba predsednika sta se ob tem zavezala k nadaljnemu nadgrajevanju tovrstnega sodelovanja.